Osmit Zaporec so breg pri Tončkovem domu kosili pod organizacijo kulturno-športno-turističnega društva Razbor kot idejnim snovalcem prireditve. Vsakič se zbere med 30 in 40 koscev. Lista, se veste, je pol je v Laški občini, pol je v Sevniški in društva na eni in drugi strani liste smo se nekako, se poznamo, jasno da, no in smo se nekako povezali, vsak nekaj upravi, vsak nekaj zorganizira, eni znajo kositi, eni znajo puhle peč, pa potice, eni se spoznajo na jabček, eni pa znajo celo pet in pa, ko pridemo vsi na kupi, pa to boljše. O ponudbi domačih izdelkov na stolnicah je potekalo še ocenjevanje ocvirkov, pa prosjač, ki jim na sevniškem koncu rečejo puhla, ter jabolčnikov. Za jabolčnik, kot tradicionalno pijačo koscev, je poskrbelo turistično društvo Boštan. Ne gre za klasično ocenjevanje, temveč za ocenjevanje po principu všečnosti. Tisti, ki bo dosegel največ glasov od ljudi, ki se bojo tukaj na listi zbrali, tisti bo pač danes zmagovalec. V društvu kmetic Sevnica in Loka so bile zadovoljne s številom in kakovostjo v oceno prinesenih dobrot. Bi pa lahko rekla, da je mal po krajih razdeljeno, kljub temu, da je Sevnica takšna, kot je. Vsaka vas dela pač mal po svojem sistemu in drugačno ocvirko. Na splošno pa lahko ocenjujemo, da je zelo kvalitetno. Na takšnih prireditvah običajno iščejo najstarejšega kosca, ampak na listi so bili mu že v najlepših letih. Jim je pa takt dajal najstarejši muzikant v Sloveniji, ki še redno igra v ansamblu Novi veseli jahači. To je 87-letni Franci Kuleto iz Račice pri Loki, ki je zaupal, kaj mu daje potrebno kondicijo. Največ ljubezen do svojega inštrumenta. Potem pa moraš imeti družino urejeno doma. To mora biti na prvo, potem je pa tvoj inštrument. Tako inštrument, to je moja ljubezen, ki je že gojim 53 let. Ansambel je imel v dobrih dveh letih več kot 100 nastopov. Igrali so tudi v Avstriji, Italiji in na Madžarskem, je povedal Koleto.